Prihajam iz države krvnih skupin, iz Hrvaške. Tam so mrljivi števci krvnih telesc popisali vsako moje krvno telesce. Posledično sem postala nihče. Zapišite nihče, pravim uslužbencem za okenci vsakič, ko me vprašajo po narodnosti. Sprašujejo pa pogosto. Povejte že enkrat, pravijo. Narodnost nihče, državljanstvo Hrvaško, ponavljam. Tega vašega nihče nimamo v računalniku, pravijo. Pravico, da sem nihče, mi jamči ustava te države. Državljani niso dolžni, da se narodnostno opredeljujejo, če tega ne želijo, rečem. V življenju je drugače. Vsakdo je dolžen biti nekdo, pravijo, ker so takšni kot vi želeli, da bi bili tudi mi vsi nihče. V računalniku hrvaške birokracije je moje ime uvrščeno v rubriko drugi, others. Izsilila sem svoje. Tudi oni so izsilili svoje. Tam več ne obstajam. Razumljivo, sama sem ustrajala pri tem, da sem nihče. Zdaj živim v tujini. Zdaj sem v tujini to, kar doma nisem več. Hrvaška pisateljica. Predstavnica države, v kateri več ne obstajam. Države, ki sem jo zapustila in si izbrala eksil. Pri tem recimo, da je moja predstava o eksilu vključevala predvsem svobodo pred prisilnimi identifikacijami. Tukaj pred poklicem pisateljica ne pozabijo postaviti oznake Hrvaška. Tako se mimo grede učijo imena nove evropske državice. Lomijo si jezike. Croatian. Že samo to jih spravlja v zadovoljstvo. Ljudje spoštujejo etno identitete, razumem, ne želijo me užaliti. Verjetno sem posebej občutljiva na te stvari. Zato tudi poteka vojna v moji nekdanji državi, kaj ne? In zato jaz Tarzan, ti Jane. Tisti politično bolj razgledani dodajo nekdanja jugoslovanska. Tisti kulturno občutljivejši vzhodnoevropska. In tisti bolj gender prosvetljeni dodajo ženska. Tisti bolj načitani dodajo srednjeevropska. Pri milem Bogu, Hrvaška je bila vedno srednja Evropa, kaj ne? Kakšen Balkan neki, larifari. Jaz pa se, kot se zdi, nikakor ne morem otresti teh nalepk, ki so mi jih tako prijazno nalepili. Kajti samo z nalepkami me lahko prepoznajo, razvrstijo, z menoj komunicirajo, samo s temi nalepkami, o tem so prepričani, me lahko pravilno berejo in razumejo. Razumem jih, samo po moji drugačnosti lahko poudarijo svojo posebnost. In jaz, prostovoljna eksilantka s hrvaškim potnim listom v rokah, sem primorana k recipročnosti, prijaznosti. Od mene se torej zahteva, da sprejmem vse svoje identitete kot stvarne. Vse to me spominja na simulacijske igre. Jaz pa, čeprav utrujena od iger, kljub vsemu pristajam. Torej, jaz Tarzan, ti Jane. Odlomek iz eseja Na ruševinah. Dubravka Ugrešić, rojena leta 1949 v Kutini, je literarna zgodovinarka, prozaistka, jedka in lucidna esejistka brez dlake na jeziku, občasno prevajalka, odmevna in prevajana avtorica, dobitnica svetovnih literarnih nagrad ter gostujoča predavateljica evropskih in ameriških univerz. Od leta 1993 ne živi več na Hrvaškem, ne piše zgolj v hrvaščini, ter obstaja v medprostoru in živi v nikogaršnji coni, s priimkom With those little guys above the letters, kot pravi sama. Diplomirala je iz rusistike in primerjalne književnosti na Filozofski fakulteti Univerze v Zagrebu, kjer je bila v obdobju 1974 do 1993 sodelavka Zavoda za literarno teorijo
in se ukvarjala predvsem z rusko literaturo in kulturo. Ugrešičeva je avtorica študije Nova ruska proza, sourednica z Aleksandrom Flakarjem 9 zvezkov svojevrstne enciklopedije Pojmovnik ruske avantgarde in urednica antologije alternativne ruske proze Klofuta v roki. Njena prva literarna knjiga Mali plamen je izšla leta 1971, čez 5 let še Filip in srečica, obe mladinski. Ko pa je leta 1978 napisala prozno zbirko s pomenljivim naslovom Poza za prozo, se je začela uspešna in med bralci priljubljena serija zbirk in romanov, v katere je kot avtonomni del literarnega dogajanja vpeto razkrivanje literarnega postopka. S kolažiranim romanom oziroma literarno krpanko Štefica Cvek v krempljih življenja, z medbesedilno zbirko kratkih zgodb Življenje je pravljica in meddiskurzivnim romanom Forsiranje romana reke, je v 80-ih letih 20. stoletja spletla prozno mrežo, v kateri so na zelo berljiv način razgaljene in tematizirane pripovedne strategije, po katerih na eni strani iz realnih življenjskih dejstev nastane fikcija, po drugi strani pa iz fikcije včasih nastane fakcija, uresničena metafora. Dubravka Ugrešić je kultni hrvaški oziroma jugoslovanski roman Štefica Cvek v krempljih življenja iz leta 1983, po katerem so že naslednje leto posneli prav tako kultni film V žrelu življenja v režiji Rajka Grliča, pravzaprav Sešila. Štefica Dubravke Ugrešić, Patchwork Story, kot ga je sama žanrsko označila, je na prvi pogled parodija ljubezenskega romana, drugi pogled pa razkrije veliko več. Kot je patchwork sestavljen iz med seboj povezanih različnih vrst blaga, je roman literarna krpanka, sestavljena iz različnih vrst besedil in različnih in raznorodnih žanrov. Tako je osnovna zgodba o mladi strojepiski Štefici, ki išče ljubezen, prepletena s kuharskimi recepti in gospodinskimi nasveti iz ženskih revij, odlomki iz klasičnih literarnih del, lekcijami iz priročnika za učenje tujega jezika in literarno-teorijskim diskurzom. Mesta, kjer se ti raznorodni deli stikajo, so označena s krojaškimi oznakami, naprimer škarje, črte, pike, poševnice in podobno, ki pa v romanu ne sovpadajo s krojaškim pomenom kot na krojih. Ugrešičeva škarje in platno romaneskne tkanine pravzaprav prepusti bralcu in ga med drugim takole usmerja. Izrezati po želji besedilo vzdolž naznačene črte. Malce raztegniti. Besedilo po potrebi raztegnemo v dolžino in širino, pod pritiskom izneverjenega pričakovanja ter ob pomoči običajne vlažne domišljije. Malce oduzeti. Tekst po potrebi zožamo s kritičnimi všitki. Izdelati metatekstualno zankico in nategniti po želji. Luknice za soavtorske gumbe. Štefica Cvek v krempljih življenja. Ko bralec v romanu Štefica Cvek v krempljih življenja zagleda krojaško oznako, lahko torej z besedilom ravna kot s tkanino oziroma se šije zgodbo po svoje. No, kljub temu ni tako preprosto in enoznačno. Pripovedne tehnike so zavajajoče, kot je v postmodernističnem romanu V navadi. V zadnjem poglavju, končna obdelava modela, Ugrešičeva autoreferenčno zapiše. Avtorica je torej izrazila namen napisati žensko prozo in s tem v zvezi upoštevala tudi nekaj splošnih značilnosti. Glavna ženska oseba v iskanju osebne sreče, občutek osamljenosti, ljubezen kot dominanta, močno doživljanje telesnosti, senzualnost,
pasivnost, apolitičnost, banalnost vsakdana, socialni moment v podtekstu, osiromašen jezik, nezmožnost doživljanja sveta v njegovi totalnosti in tako naprej. Avtorica se je izognila avtobiografičnosti in splošnemu izpovednemu tonu. Avtorica opozarja, da je ta izhodišča bolj ali manj prepisala iz življenja in aktualne kritike. Štefica Cvek v krempljih življenja. Da bi se izognili neustrezni interpretaciji oziroma napačnemu bralnemu ključu, kar se pri branju postmodernističnega besedila tudi rado zgodi, pa na primer zapiše tudi tole. Avtorica je hotela doseči tisto žarenje, toplino, ki se sproščata ob strastnem trenju ženskih jezikov, verbalno paro skupinske kopeli. Od zamišljene skupinske kopeli je ostala le nedorečenost proznih segmentov, verbalnih krpic, kar do neke mere ustreza komunikacijskemu položaju neke, recimo temu, trač partije. Za takšen komunikacijski položaj je bistvena predpostavka, da so vsi soudeleženci, bravci, bolj ali manj seznanjeni z objektom trača, tako da je vsako razlaganje nepotrebno in nezaželeno. Štefica Cvek v krempljih življenja. Tudi roman Forsiranje romana reke je svojevrstna krpanka, tokrat metabesedilna lepljenka, vendar brez eksplicitnih opozoril in navodil bravcu. Zato je včasih težko presoditi, kaj je metabesedilo in kaj ne, pa tudi o tem, ali so deli, ki tematizirajo poetiko, avtopoetični ali ne. Zagotovo so takšni fragmenti iz dnevniškega dela na začetku in koncu romana, ki uokvirjajo zgodbo o dogajanju na literarnem srečanju Zagrebški literarni pogovori oziroma integralni roman. Ugrešičeva je v naslovu lucidno združila vojaški in literarni žargon, forsiranje reke, silo preiti branjeno reko in pisanje romana reke, torej romana časa in prostora. V avgustu sem kupila beležnico in zapisala: klobuk poln likov. Kaj naj počne ta lik, ki ga držim v roki? S trdnim namenom, da napišem roman, čeprav nisem točno vedela kakšnega. Vse to imaš od negibanja, je dejal moj prijatelj Grga, ko sva pila kavo. Prišla je tudi moja prijateljica Snežana in me vprašala, o čem bom pisala. O pisateljih bi, sem odvrnila. Pa saj kar naprej pišeš o pisateljih, je dejala. Samo dobri pisatelji lahko pišejo o čemerkoli, slabi pa morajo paziti na temo, je še dodala. Kaj moram, če imam rada pisatelje, ker so tako majhni, pa mi je žal zanje. Sem pojasnjevala, ko sem se odločila, da bom še neobstoječe dogajanje postavila v Zagreb. Forsiranje romana reke. Tovrstni dnevniški zapisi so avtonomen del literarnega besedila, tako kot fabula. Lahko jih beremo kot samostojno prozo, ravno tako kot fabulo. Ko pa roman preberemo linearno, torej po vrsti, se izkaže, da gre za postmodernistični kolaž, katerega sestavni deli, čeprav so samostojni, tvorijo novo celoto. Roman je dvostopensko ironiziran. Najprej v samostojni zgodbi romana, nato pa s samoironičnimi dnevniškimi zapisi, v katerih Ugrešičeva tematizira tudi proces pisanja in problem neustrezne recepcije. Dubrovka Ugrešič se je po razpadu Jugoslavije in odhodu iz Hrvaške veliko bolj posvečala esejizirani prozi in literarizirani esejistiki. V 90-ih letih prejšnjega stoletja sta išli zbirki esejev Ameriški fikcionar in Kultura laži, po letu 2000 pa še Brati prepovedano, Nikogar ni doma, Napad na minibar, Evropa v sepiji,
Karaoke kultura. Značilnosti prozne pisave Dubravke Ugrešić, naprimer prepletanje zasebnega in javnega, vzhoda in zahoda, politike in kulture, visoke in nizke književnosti, žanrski sinkretizem, autopoetičnost, autoreferenčnost, medbesedilnost, metabesedilnost, meddiskurzivnost, kakršno smo poznali pred njeno ekskomunikacijo iz hrvaške družbe in posledično kulture v začetku 90-ih let, zaradi kritičnih odzivov na takratno hrvaško ultranacionalistično politiko, so očitne tudi v njeni esejistiki. Najbolj znana esejistična zbirka Dubravke Ugrešić, Kultura laži, je zbirka antipolitičnih esejev, ki je izšla leta 1995 v Nizozemščini, dopolnjena pa leta 1996 v Zagrebu. Delno literarizirani eseji v tej zbirki zastavljajo vprašanja in terjajo odgovore o lastni odgovornosti za vojno, ob razpadu skupne države in za vse, kar je vojna prinesla, o identiteti, ki smo jo nekoč imeli, zdaj pa se vse bolj sprašujemo, ali je bila prava, in odgovarjamo, da najbrž ne, o strupenih posledicah nacionalistične propagande in zveličanja ubijanja, uničevanja in radiranja z obličja sveta vsega, kar je drugačno in drugo. Tako tudi o meji med before in after, med enim in drugim časom, eno in drugo resničnostjo, med eno in drugo utopijo, med preteklostjo in prihodnostjo. Kultura laži. Dubravka Ugrešić v Kulturi laži brezkompromisno prehaja splošnega na posamezno in s posameznega na splošno, s kolektiva na posameznika in s posameznika na kolektiv. V novo nastali kolektivni klimi so vsi tisti, ki ne govorijo jezika kolektiva, izpostavljeni nevarnosti, da bi bili razglašeni za izdajalce ali narodne sovražnike. Objekti javnih linčev so pogosto ženske, intelektualke. V družbi, ki je svoj globoki patriarhat dolgo skrivala za socialističnimi floskulami o enakosti žensk in moških, je demokracija prinesla svobodo, med drugim tudi svobodo patriarhata. V tem smislu so ženske intelektualke kot objekt medijskega linča skoraj gotovo naraven izbor. Tudi jaz, pisec teh vrstic, sem izkusila metodo medijskega linča. Pred nekaj dnevi me je na ulici ustavila znanka. In potem, ali greste ven, me je vprašala, pri tem misleč čekanim končno zapustiti državo. Zakaj bi šla ven? Zato, ker pišete same laži o nas, je rekla samozavestno. A, vi ste verjetno brali, kar sem napisala, sem rekla. Zakaj pa bi? Mar boste rekli, da vsi drugi lažejo? Je rekla zgroženo ter poudarila besedno zvezo vsi drugi. Pri tem je mislila mi. Kultura laži. Eseji v knjigi Kultura laži imajo okus po trpkem in grenkem. Takšna sta tudi okusa v ustih vsakogar, ki bo v teh strašnih vojnih časih pripovedoval neko svojo resnico. Strašni časi so običajno časi kolektiva. Resnica je samo tisto, kar se skladno vpisuje v sliko, ki jo kolektiv sprejema kot resnico. Temu dodajmo še čas postmoderne zmede in resnica bo zvenela kakor laž, laž kot resnica. Kultura laži. O tem, kako pride do tega, da laž postane vrhovna resnica, lahko beremo tudi v esejistični zbirki Prepovedano brati 2001, ki je rezultat notranjega boja med dvojim. Avtorji si ne bi smeli dovoliti ukvarjati se z umazanim perilom svoje obrti. In avtorji si ne bi smeli zatiskati oči pred umazanim perilom svoje obrti. Avtorica Ugrešićeva
si jih ne zatiska nikoli, pred ničimer. V nekaj zadnjih zbirkah esejev si jih ne zatiska predvsem pred splošno standardizacijo oziroma unifikacijo kulturnega in vsakršnega drugega okusa, pred poneumljanjem, pred slepim in nekritičnim sprejemanjem vzorcev vedenja in razmišljanja, pred posnemanjem in drugorazrednostjo, pred manipuliranjem. Pred kulturo karaok in kulturo narcizma, kot je metaforično označila čas, v katerem smo namesto individualne in osebne svobode, ki smo jo hoteli doseči, dobili svobodo posnemanja, ki jo uresničujemo v intelektualno zoženem svetu. Trpkost in grenkoba prevevata tudi poznejšo prozo Dubravke Ugrešić, tisto, ki je nastala po odhodu iz Hrvaške, po brezpogojni predaji, če si izposodimo del naslova romana Muzej brezpogojne predaje iz leta 1997, ki tematizira eksil kot usodo in eksil kot izbiro, vzpostavljanje identitete, ki bo všečna drugim, to je gostiteljem, tavanje v sedanjosti in iskanje vsaj nekakšne utehe v preteklosti, v svojevrstnem muzeju, kamor so pospravljena montažna življenja pregnancev in beguncev, medtem ko životarijo in čakajo, da se bo kakšna pristojna služba zmenila zanje, da se bo zganilo kakšno ministrstvo. Videti pa je, da je zanje lahko pristojno zgolj ministrstvo za bolečino. Če si izposodimo naslov romana iz leta 2004 o oropani sedanjosti, brez katere ni ne preteklosti, ne prihodnosti. Evropa je mrgolela od bivših Jugosov. Val vojnih emigrantov se je meril v 100 tisočih. V 100 tisočih preštetih, tistih, ki so dobili zakoniti status begunca. Švedska jih je sprejela kakih 70 tisoč, Nemčija kakih 300 tisoč, Nizozemska kakih 50 tisoč. Ilegalcev je bilo brez števila. Bilo nas je vse posod. In nikogaršnja zgodba ni bila dovolj osebna in ne dovolj pretresljiva, ker niti smrt nikogar ni več pretresla. Bilo jih je preveč, teh smrti. Tukaj v Amsterdamu sem včasih zavila v Belo, bosansko kavarnico, kjer so sedeli mračni in molčeči tipi, kartali so in bulili v televizijo. Kadarkoli sem vstopila, so mi namenili dolg pogled, ki ni izražal ničesar, niti začudenja, niti negodovanja, da je v moški prostor vstopila ženska. Sedla sem k točilni mizi, naročila našo kavo in tako sedela nekaj časa kot za pokoro. Nagonsko sem se nekoliko sključila, tako kot oni. Zdelo se mi je, da imam na licu sled klofute, prav takšno, kakršna je bila njihova. Zakaj mi je bilo treba tega, ne vem. Morda sem hodila tja zaradi mračne želje, da od časa do časa ovoham svoje krdelo, čeprav nisem bila prepričana, da je moje in ne, da je kdaj sploh bilo moje. Tudi moji študentje so se včasih imeli za naše, čeprav nikomur ni bilo jasno, kaj to pomeni. Drugič pa so se temu upirali, kot bi šlo za resnično in neizmišljeno nevarnost. V resnici nismo želeli pripadati ne našim spodaj in ne našim tukaj. Zdaj smo se istovetili s to megleno kolektivno identiteto, zdaj smo jo z gnusom zavračali. Stavek, to ni moja vojna, sem slišala 100-krat. In zares, to ni bila naša vojna. In zares, to je bila tudi naša vojna. Kajti, če ne bi bila, mi ne bi bili zdaj tukaj. Kajti, če bi bila, prav tako ne bi bili tukaj. Ministrstvo za bolečino.
Ob izidu romana Forsiranje romana reke v slovenščini je Andrej Blatnik zapisal, da dejstvo, da je v letu 1992 najpomembnejše delo iz sodobne svetovne književnosti, prevedeno v slovenščino, prišlo iz Zagreba, daje misliti. Težko bom prebolel, da je Lumi izdal to knjigo, preden smo jo zmogli uvrstiti v zbirko 20. stoletje. Kontinuirana kakovost pa lahko rečemo v novem tisočletju, saj kompleksna, neposredna, izvirna in prepoznavna pisava Dubravke Ugrešić z leti in preizkušnjami življenja ni zbledela, temveč je postala energična verbalna aerobika, kot pravi v predgovoru k esejem v zbirki Prepovedano brati, ki ne prizanaša ne bralcu, ne avtorici te pisave in od obeh zahteva, da se opredelita, da zauzameta stališče, da povzdigneta glas. Kot na primer v eseju Čas kože iz leta 2014. Vedno postanem našpičena, kadar slišim obrabljeno, pri tem pa ambicioznejšo kot kdajkoli prej repliko, da življenje piše romane. Da se razumemo. Če bi življenje pisalo romane, književnosti ne bi bilo. Književnost je mogoče na smrtni postelji, vendar do njene splošne nemoči ni prišlo zaradi zgodovinske zmage življenja nad književnostjo, temveč zaradi književnega samouničenja, h kateremu so predano pripomogli sami udeleženci književnih procesov. Založniki lačni denarja, leni uredniki, podkupljivi kritiki, neambiciozni bralci in nenadarjeni avtorji lačni slave. Kar pa zadeva razmerje med književnostjo in življenjem, so zadeve v grobem takšne. Literarna zgodba temelji na čenči. Vsi radi vemo, kaj se dogaja drugim, tudi če gre za to, kaj so drugi imeli za kosilo. So se zadeve z novimi mediji spremenile? Ne. Lakota po čenčah se je samo povečala. Čenčači tvitajo, SMS-ajo, všečkajo, Facebookajo. Družbena omrežja so njihovo naravno okolje. Resničnostna književnost, književnost, ki se ukvarja z zasebnim življenjem v njegovih najdrobnejših podrobnostih, je danes dosegla vrh. Nekdanje hagiografije o svetnikih so se medtem žanrsko razvile v biografije, v avtobiografije in memoare. Ko je lakota po čenčah enkrat upeljana, jo je težko ustaviti. Pa tudi vsi smo medtem postali svetniki. Razpenjamo lastno kožo, brez omahovanja razkazujemo notranje organe. Vsakdo je razstavni predmet v izložbi svoje mesnice. Ko opazujemo kulturno krajino, ki nas trenutno obdaja, se nam zdi, da smo zaradi pisanosti in oblik malo kaj sposobni jasno razbrati. Pa vendar, če pogledamo pozorneje in če seveda ne vihamo nosu zaradi prezira nad vse navzočo popularno kulturo, bi lahko rekli, da v tej krajini, ki je oduzeta božja hierarhija, prevladuje človeščina, človeško meso. Tema ogrožene človeščine je tudi sicer priljubljena tema popularne kulture. V človeško kožo so zobe zarivali tujci, vesoljci, vampiri, zombiji in kanibali. Ta tema se pojavlja v žanrskih romanih, stripih, videoigrah in filmih, ter s precej manjšim korpusom resnih del složno oblikuje moderno mitsko polje za odčitavanje sodobnih človeških strahov, predvsem strahu za lastno kožo. Trilogija Susan Collins, Igre lakote, ameriški pandan prej nastalemu romanu Battle Royale Košunata Kamija, je popularna po zaslugi skrajno zaostrenega sporočila. Da bi človeški posameznik danes ohranil lastno kožo, mora ubiti drugega človeškega posameznika. Podobno sporočilo variera Kazuo Ishiguro v romanu Ne zapusti me nikdar, kjer je svet razdeljen na klone oziroma darovalce in normalne ljudi. Podobno sporočilo varierata tudi junaka filma The Island. Ewan McGregor in Scarlett Johansson igrata Harvestable Beings, človeška klona, predvidena za žetev organov.
Večina ljudi v temah popularne kulture očitava svojo trenutno realnost, ki jih obdaja, in predvideva svojo bližnjo prihodnost. Lov na človeške organe, na primer ovit v zaščitni religiozno-filantropski stanjol, resnično obstaja. Meje dopustnega na tem polju pa se vsak dan vse bolj širijo. Tako se je meja z organov, nabranih z mrtvih darovalcev, praksa, ki nikogar več ne vznemirja, premaknila na žive darovalce, nato pa na ilegalno prodajo lastnih organov, od krvi naprej, z namenom preživetja. V mitski zgodbi o organih je samo dajalec delno razkrit, prejemnik ostaja skrit. Anonimni prejemnik prek svojih ilegalnih dilerjev kupi ali odtoji organ, ki ga potrebuje, ne da bi problematiziral lastni etični položaj. Tako se meje dopustnega premaknejo na morbidno ropanje, na recentno novico o kitajskem dvoletniku, ki je izginil, čez uro pa so ga našli ležati v prahu brez roženic. Vešči tatovi organov ne prihajajo več iz vesolja. Danes so mogoče naši najbližji sosedje, ki bodo za drobiž s prstom pokazali na sveže in zlahka dosegljive ledvice ali roženice. Meje premika tudi sama medicinska praksa, ki s podaljševanjem življenj bogatim ubija revne in se tako ukvarja z golim vampirizmom. Kajti, kako drugače imenovati zamenjavo stare krvi z mlado, kar na dragih klinikah za pomlajevanje prakticirajo bogate stranke. Popularna kultura, novo mitološko polje, pomaga svojim potrošnikom prebaviti neprebavljivo realnost, se sprijazniti, jo sprejeti, jo registrirati, se ji izogniti, se ji morebiti upreti, kakor komu. Popularna kultura to počne na neprimerljivo učinkovitejši način kot kdorkoli drug ali karkoli drugega. Hannibal Lecter, junak romana Thomasa Harrisa, čigar popularnost je zasluga predvsem briljantne filmske izvedbe Anthonyja Hopkinsa, je v svojem 30-letnem življenju izgubil globoko odbijajoče in pridobil skoraj romantične črte. Junak istega filma Buffalo Bill, ki ga obseda ideja, da je človeška koža popolna tkanina, iz katere je mogoče sešiti oblačila, ima danes na primer umetniške privržence v delih Jessica Harrison, umetnice, ki v svoji seriji Handheld razstavlja miniaturne kose pohištva velike za dlan, ki so videti, kot da so narejeni iz prave človeške kože. Meje so zbledele in ni več jasno, kaj je umetnost, kaj pa resničnost, kaj je imitacija življenja, kaj pa življenje samo. In kaj je imitacija imitacije. Pa vendar se zdi, da je najbednejša situacija tista, v kateri začne naše življenje postajati podobno cenenim grozljivkam. Čas kože. Na koncu se vrnimo k zbirki esejev Kultura laži. Najlažje in najdonosnejše je biti nacionalni pisatelj, posebej, če je narod majhen. Izbrala sem manj donosno pot. Ne želim pripadati nikomor, ne narodu, ne naciji, ne nacionalni književnosti. Če že moram komu pripadati, potem so to moji bralci, kjerkoli že so. Sicer pa sem se nacionalnih fantazem, med njimi tudi literarnih, od nekdaj bala, kot tiste upodobljene na sliki madžarskega slikarja Viktorja Madarasa Petefi Halala, Petofijeva smrt. Na tej slikariji ničesar krivi pesnik Petofi pomaka prst v lastno rano na lastnih prsih in na steno s krvjo izpisuje zadnje predsmrtno sporočilo. Hazam. Domovina. Na ruševinah. Odlomek je iz poglavja Treš v eseju Na ruševinah,
ki je nastal leta 1997, 9 let po izidu romana Forsiranje romana reke, v katerem se udeleženca mednarodnega literarnega srečanja Zagrebški literarni pogovori, Američan Mark in Jugoslovan Pipo, pogovarjata o, recimo, pripadnosti. Pipo in Mark sta po Gunduličevi krenila proti Ilici. Skrenila sta v kavarno Korzo in naročila vsak po eno lozo. Pipo je čutil, da je navit in da se ne more ustaviti. Sicer pa je še ena stvar, je nadaljeval, a ti sploh veš, koliko je še tu socrealizma, mislim, bolj tako podzavestnega, je dejal in se ogledoval okoli sebe, kot da mu stoji socrealizem za hrbtom in diha v tilnik. O, to je dobro, je navdušeno dejal Mark, tudi jaz sem socrealist, samo tisti umazani. Ne se hecat. Ja, in kaj delaš, mislim, kaj je to? Ja, opisuješ življenje, do detajlov, hudičeva stvar, mračna, je nadaljeval Mark. Ti si kot nekakšna kanta za smeti, se je živo zanimal Pipo. Kako si sploh uganil? Tako se imenuje moja zadnja knjiga, Kanta za smeti. Pa fenomenalno, je zavistno dejal Pipo. Vidiš, o tem ti pripovedujem ves čas. Vi že vse imate, štekaš, to je to, to je dežela. Aha, jaz imam to rad. Koga? Svojo deželo? No ja, tudi svojo deželo. A ti si nor, nihče ne mara svoje dežele. Svoja dežela obstaja zato, da je ne maramo, štekaš? Ne, je dejal Mark. To je kompleksno nekaj kot razmerje mati in sin. Ampak jaz imam rad svojo mamo, je dejal Mark. Stari, ti tega ne štekaš, je z roko odmahnil Pipo. Dobro, zakaj je pa ti nimaš rad, mislim, svoje dežele? Povedal sem ti, da je to kompleksno, je dejal Pipo in se zmedel. Zato, ker smrdi počesno in čevarčičih. Forsiranje romana reke. Četudi je dežela smrdela po česnu in čevapčičih, je bila domovina. Je bila dom, ki ga ni več. Podobno kot v eseju Na ruševinah. Ne čutim ljubezni do domovine. Ne čutim ljubezni tem bolj, do domovine. Ker je domovina, tem bolj, ker je domovina sinonim za državo. Tem bolj, ker mi domovino jemljejo, ali mi je ne dajo, ali mi je kakor jim ne pade da. Na pamet. Kakor jim pade na pamet. Potem pa od mene potem še zahtevajo, od mene še zahtevajo naj jo brezpogojno ljubim. Vsaka usiljena ljubezen, tudi tista do domovine, se mi zdi globoko perverzna.